Na letošnji poletni šoli v Mariboru razvijamo večigralsko igro Bingo. Vsi udeleženci poletne šole so že razdeljeni v svoje skupine, glede na področje, ki jih najbolje zanimalo. Trenutno imamo skupine za server-side razvoj, za client-side razvoj, kamor spada tudi skupina dizajnerjev, in pa imamo skupino testerjev, ki testirajo, da je aplikacija deluje na način, kot je bila na začetku zamišljena. Delo trenutno poteka po načrtu, brez večjih problemov, in tudi vzdušje med samimi udeleženci poletne šole je odlično.